Pozdravljeni, moje ime je Karin Volt, stara sem 19 let in prihajam iz Novega mesta. Študiram na kemijski tehnologiji na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo v Ljubljani. Na Miss Earth Slovenije sem se prijavila zato, da bi uresničila svoje sanje, ki sanjam že od malih nog. Od tekmovanja pričakujem, da bomo se veliko novega naučili, ter da bom spoznala nove ljudi in seveda, da bom uresničila svoje sanje. Čau. Sem Maša Gržinič, prihajam iz Kopra, stara sem 19 let in trenutno obiskujem Fakulteto za turistične študije v Portorožu. Na tekmovanje Miss Earth sem se prijavila, ker mislim, da bi mi taka izkušnja lahko zelo pomagala pri osebni rasti, zato to tudi tekmovanje pričakujem, da bom delala na samozavesti in se naučila veliko novega v modnem sektorju. Pozdravljeni, ime mi je Smiley Maria Reynoso Peralta, stara sem 21 let, prihajam iz Dominikanske republike. Pred 6 leti sem se preselila v Sloveniji in zdaj živim na Ptuju. Od lepotna tekmovanja Miss Earth pričakujem nove znanstva in izkušnje in tudi predvsej zaradi tega, da bi nove prijateljci spoznala, ker sem ful omejena zaradi kože, barva in komaj čakam, da bom spoznala svojo novo best friendico. En lep pozdrav, sem Nina Brunec, stara sem 27 let, prihajam iz Prekmurja. Končala sem študij na Pedagoški fakulteti v Ljubljani. Na Miss Earth sem se prijavila, ker sem že kot majhna deklica sanjala o tem. Hkrati pa je to tekmovanje, ki ne poudarja samo fizične lepote ženske, ampak gre tudi za lepoto namena in dejanj. Od tekmovanja pričakujem, da bo to ena nepozabna izkušnja, ki me bo obogatila z novim znanjem, z novimi prijatelji in dobrim timskim sodelovanjem. Živjo, sem Desiree Radič, prihajam iz Slovengradca, ki je majhen kraj na Koroškem. Študirala sem podjetništvo na Gea Collegeu, stara sem 22 let. Trenutno sem zaposlena v domačem podjetju, na Miss Earth pa sem se prijavila, ker bi rada združila znanje o modi, podjetništvu in ekologiji. Sem Kristina Miller, prihajam iz Celja, stara sem 18 let in obiskujem ekonomsko šolo v Celju. Na Miss Earth sem se prijavila zato, ker že kot mala deklica sem gledala največje manekenke sveta in sem si želela biti na njihovem mestu. Od tekmovanja pa pričakujem nova prijateljstva, nova spoznanstva in veliko dobre volje. Pozdravljeni, sem Patricija Kos, prihajam iz Kopra, stara sem 18 let in obiskujem srednjo zdravstveno šolo v Izoli. Na Miss Earth sem se prijavila zato, ker si rada postavljam nove cilje v življenju in se veselim novih izkušenj. Od tekmovanja pričakujem spoznanje popolnoma novega sveta, kot je zdravstvo, ki ga študiram. Zdravo, sem Natalija Nemec in prihajam iz Prlekije, mesta Ljutomer. Že od nekdaj me veseli pomagati ljudem, predvsem takrat, ko so ti nemočni in bolni, zato sem se odločila za farmacevtsko šolo, katero sem tudi dokončala. Zadnja leta pa sem bila v tujini aktivna kot model in igralka. Miss Earth me je navdušil, ker tukaj niso v igri samo zunanja lepota in zunanje karakteristike, temveč tudi osebnost, iznajdljivost in poznavanje samega sebe. Verjamem, da mi bo izbor prinesel veliko znanja, poslovnih sodelovanj, zelo rada pa bi obiskala Filipine. Pozdravljeni, moje ime je Adriana Ostršek, stara sem 24 let in prihajam iz Laškega. Trenutno delam magisterij na Fakulteti za farmacijo. Na tekmovanje sem se prijavila predvsem zaradi tega, ker imam zelo rada lepoto in ker si želim pridobiti veliko novih izkušenj ter poznanstev. Menim, da bo to tudi ena odlična popotnica za nadaljnje življenje. Živjo, moje ime je Ana, pišem se Posovnik, stara sem 22 let in prihajam z Koroške. Po poklicu sem frizerka, ukvarjam pa se z ličenjem. Sem vedno nasmejano in pozitivno dekle, zavezujem se proti nasilju, pravici žensk, skrb za zdravje in zdrav življenjski slog. Od tekmovanja pričakujem, da bom osebnostno zrasla, postala bolj samozavestna in bolj ekološko ozaveščena. Živjo, moje ime je Maša Krapeš, stara sem 24 let in prihajam iz Ribnice na Dolenjskem. Po izobrazbi sem univerzitetna diplomirana biologinja, trenutno pa pišem zaključno delo magistrskega študija molekulska in funkcionalna biologija. Ob študiju že 4 delam v živalskem vrtu kot ugodička skupin. To delo obožujem, saj mi omogoča neposreden stik z živalmi. Na tekmovanje sem se prijavila, ker bi rada odpravila še vedno prisoten stereotip, da misice niso pametne.
Od tekmovanja pričakujem pozitivno življenjsko izkušnjo in pa odskočno desko za prihodnost. Sem Hanadija Okanovič in prihajam iz Ljubljane. Študiram ekonomijo in sem se na Mi srce Slovenije prijavila, zato ker mislim, da je super organizacija in v bistvu pričakujem od njih to, da postanem boljša verzija sebe in tudi bolj samozavestna. Lep pozdrav, sem Leontina Simeunovič in prihajam iz Ljubljane. Stara sem 17 let in obiskujem Srednjo ekonomsko šolo Ljubljana. Od tekmovanja pričakujem, da se bom veliko novega naučila, da mi bo pomagalo pri nadaljni karieri in uresničitvi mojih ciljev. Menim, da lahko veliko novega odnesem, pridobim na prepoznavnosti in se veliko novega naučila. Pozdravljeni, moje ime je Nadja Kovačevič in prihajam iz Logatca. Stara sem 18 let in obiskujem srednjo vzgojiteljsko šolo v Ljubljani. Na tekmovanje Miss Earth sem se prijavila, ker ga spremljam že vrsto let in se vedno imela željo biti del te zgodbe. Od tekmovanja pričakujem pridobivanje novih izkušenj in spoznanj, prav tako pa rast moje osebnosti in samozavesti.